Zdaj pa eno štartno vprašanje za vse vas, tiste, ko ste z mano. Če se ti kdaj zgodi, da te po gledanju v telefon boli vrat? Jaz vem, da meni osebno se zgodi, vesela bom vaših komentarjev. In glih s tem namenom sem za julijsko delavnico izbrala bolečine v vratu in ramenih, ker vem, da je to ena taka stvar, s katero se slej ko prej vsak od nas sreča. Če se ne sreča z bolečinami v križu, se pa sreča z bolečinami v vratu. Ali zaradi heksnošusa ali pa klim zdaj recimo, ko poletje, to zelo pogosta stvar, ali se sreča zaradi tega, ker smo šli na dopust, pa ni bil vzglavnik glih ta prave višine, ali se srečamo, ker, ne vem, en banalen primer, na plezanju ne uporabljamo očal in cel čas gledamo v zrak, pa nas zaradi tega začne vrat boleti, ali zaradi konec koncev tudi današnje teme gledanja navzdol v telefon. In ja, danes ti bom malenkost več povedala o tem, v bistvu, koliko kilogramov dejansko nosi naš vrat in pa kaj se z našimi mišicami sploh okoli vrata dogaja, pa okoli ramen, v katerih ponavadi vedno nekaj škrta. Kaj se v teh mišicah zgodi, da imamo mi na koncu bolečine ali pa slabšo gibljivost vratu, recimo v avto, ko gledamo na koleso, ko gledamo, ne moremo recimo mrtvega kota pogledati. In ja, dragi moji, vse to se da bolj kot ne rešiti z celostnim pristopom. In tekom tega celostnega pristopa bomo tudi danes govorili. Zdaj pa eno vprašanje še. Koliko časa dejansko preživiš na dan na telefonu? Jaz sem gledala svoje povprečje na telefonu. V bistvu, če v svoje nastavitve v telefonu vnesete čas pred zaslonom, na Apple recimo, vem, da v nastavitve, če vnesete, če ga imate v slovenščini, ali pa time before in front screen, nekaj takega mora biti v angleščini, zagotovo boste videli, koliko minut na dan je to dejansko. In jaz vem, da to pri meni vsaj 2 uri pa pol, če ne celo 3 ure. Je res, da te nasplošno na telefonu, jaz ogromno podcastov poslušam, tako da tudi to se v to šteje, ampak vseeno, če gledamo naša socialna omrežja, tudi na Instagramu lahko pobrskate pod nastavitvami, zgoraj desne kotu tiste 3 črtice, ko imate, lahko pogledate, koliko dejansko časa prebijete na socialnih omrežjih in koliko časa ste čez cel dan dejansko v tem položaju, ko vaša glava meji navzdol in vaša vretenca in pa vaše mišice prejemajo toliko stresa oziroma toliko ene prevelike aktivnosti, če tako lahko rečem, v bistvu čez cel dan. Da ne govorim potem še delo za računalnikom, pa vprašanje, či imate tudi na prav način ergonomično postavljen računalnik, kakor tudi ergonomično nastavljen telefon, ko ga seveda gledate. Tako da, o tem govorimo danes. Zdaj pa eno zanimivo dejstvo, da vas še malenkost bolj spodbudim k temu, kaj se dejansko danes dogaja. Zdaj, zagotovo ste že slišali, da so bolečine v vratu postajajo kar pandemija sodobnega časa, ker nekdaj je veljalo, da so bolečine v križu, recimo to, ko ima vsak tretji, recimo, medtem ko bolečine v vratu, dragi moji, postajajo ena izmed glavnih stvari, ne toliko celo pri starejših generacijah, dajmo reči starejši, trenutno govorim nad 30 let, govorim o generacijah, ki so zrasle gor na telefonih. Včasih tudi lahko rečem vključno z mano, ker vse mlade, če jih gledate ob cesti, na avtobusu, kjerkoli že, vsi gledajo v telefon in njihov vrat se lomi v ekstreme, ko gledajo cel čas navzdol. In verjamem, da marsikateri starš trenutno tole z mano posluša, dajte, razumem, pač otroku daste telefon v roke iz različnih razlogov, dajte ga vsaj malo opozarjati, na kak način naj gledajo to, ali pa dajte jim prilagoditi mesto, kjer gledajo na telefon. Če to že telefon, naj bo to v višini oči, ne pa da ga drži v rokah in ponavadi je v tem položaju, ko glava močno niha navzdol. In zakaj je zdaj to toliko pomembno, zakaj glava dejansko toliko močno gleda navzdol, nas čaka naslednja stvar. Koliko težka je naša glava? V povprečju je naša glava težka tam okoli 5 kg do 6 kg. Odvisno, koliko las imate, ne hecam se. Vseeno je, to je par gramov. Naša glava ima okrog 5 do 6 kg in z par stopinjami nagiba naprej, že z 15 stopinjami nagiba naprej, kar je res malo, se ta teža
na naš vrat, torej stres na naša vratna vretenca in pa vratne mišice, na ligamente v teh predelih, se poveča za enkratnik. Torej, če ima naša glava 6 kg, je stres na naš vrat ob samo 15 stopinjah nekje 12 kg. To je ogromno. Jaz upam, da se mi zavedamo, da je 12 kg res ogromno. In če si predstavljamo, pa malo seštevamo, torej tu imam tudi švinglistke napisane, pri 60 stopinjah upogiba vratu, torej to bi bilo recimo nekje tu navzdol, kjer jih je tudi velika večina, to je 27 kg sile, ki pritiska na naš vrat. Par ur na dan. Prejle zgoraj ste videli tisto eno izmed študij, jo lahko še enkrat kliknem, da v povprečju ljudje preživimo okrog 4 ure za telefonom. Ali pa konec koncev, če imate recimo računalnik nižje spuščen, da ni v zgornji del zaslona v višini vaših oči, v vsakem primeru je to stres na vaš vrat in je zagotovo to traja več kot 4 ure. In to so tisti mali razlogi, zakaj čutite nelagodje v tem predelu, oziroma po par letih ne samo nelagodje, pride tudi do malo več kot nelagodje, v kateri posledice bomo v bistvu govorili v naslednjem slajdu. Torej, zdaj nas ta trenutek pa zanima, kakšne težave pa povzročijo socialna omrežja oziroma gledanje navzdol, gledanje v telefon, gledanje v računalnik, ki ni primerne višine, branje knjig, ki je navzdol, delanje zapiskov, ki je navzdol, v glavnem ogromno stvari počnemo, ko gledamo navzdol, kuhamo konec koncev navzdol, posodo umivamo navzdol, ful stvari počnemo navzdol. Upam, da TV-ja nimate tako, da ga odgledate gori dol. Upam, da ne. V glavnem, težave oziroma posledice, ki pri tem nastanejo, jih delimo v dve skupini, kar je logično. Kratkoročne so tiste, ki nastanejo tisti trenutek. Recimo mi scrollamo po telefonu, gledamo neke, smešne videoposnetke, YouTube posnetke, imate eno predavanje ta trenutek, recimo mogoče tudi na telefonu, in gledamo kar nekaj časa navzdol. In potem, ko mine pol ure, doskrat že po 1 uri tudi, čutimo tako nelagodje tule v tem zgornjem predelu, torej tik pod zatilnico, torej tik pod os occipitale, torej zatilno kostjo v tem spodnjem predelu. In pa čutimo doskrat napetost tudi v ramenih v tem delu, ko je taka tipična, ko imamo kar, jaz mojim strankam rada rečem, da imajo knedle v tem predelu. Knedli so smoki, taki ogromni, torej ogromni mišični vozlički, ki nastajajo skozi, ne bom rekla skozi en dan, ampak skozi več zaporednih dni, mesecev, let, ki se nabirajo v tistih področjih in seveda slej ko prej nastane iz tega neka bolečina, neka omejena gibljivost, tenzijski glavoboli nastanejo, nastane lahko tudi recimo to sem imela zdaj v zadnjih 2 tednih ogromno takih primerov, lahko prihaja do tega, da se dejansko mišice, ki so pod povečano napetostjo, okleščijo določen živec in zaradi tega oseba lahko čuti topost roke ali pa mravljinčenje v roke, pa recimo ni nujno, da je krivo karkoli sklepnega ali pa da je res do kakšne težave prišlo recimo v vratni hrbtenici, ne, doskrat je lahko kriva zgolj mišica. In to pa so dolgoročne posledice, ki jih prinese dejansko dolgotrajno gledanje navzdol. Dolgotrajno gledanje, kot omenjeno, v telefon recimo v tem primeru. In vem, da mogoče ta trenutek si mislite, ampak ne moramo se temu izogniti. Oziroma, to je nekaj, kaj dejansko vsak dan počnemo. Ja, res je. Bolj kot ne, navzdol v določenih primerih moramo gledati. Navzdol gledamo, ko si zavezujemo čevlje. Navzdol gledamo, kot sem rekla, kuhamo recimo. So določeni primeri, ko moramo gledati navzdol in zelo težko prilagodimo ergonomijo na doma recimo. Lahko jo pa prilagodimo na delovnem mestu, lahko jo prilagodimo, ko gledamo na telefon. Če si mi, ta stojala so drugače zelo ugodna na vseh teh, AliExpress, Shine, take so mimo vrste v Sloveniji, v glavnem verjetno tudi kak Tedi pa Kik, pa vse te zadeve, ko imate prčkarije, ogromno teh nekih stojal za telefone že lahko dobiste, zato da si telefon dejansko daste stojalo in normalno naravno zgledate neke videoposnetke. In sploh ne rabite nič konkretno držati v rokah. Če pa že,
zaradi nekih specifičnih situacij telefon držite v roke, dajte si ga pred oči. Zakaj mora biti telefon navzdol, zato da gledamo navzdol? Pač mi si položaj našega vratu čez veliko večino dneva lahko prilagodimo. Kakor si lahko prilagodimo naš računalnik. Pri meni vidite, tule na strani se glih lepo vidi, jaz ga imam na stojalo, zato ker delam na laptopu, delam na prenosnem računalniku, ker stacionarni računalnik si ga enostavno ne morem vzeti in nesti na dopust in zato mi je bolj všeč taka, mi je bolj udobno recimo, da imam prenosnik in zaradi tega si moram prilagoditi ergonomijo. Višina zaslona, kot sem že prej omenila, zato da vaš vrat ne trpi, je dejstvo, da višina zgornjega ekrana je nekje na višini mojih oči. Tudi zato, ker na tak način je moj vrat gleda naravnost, plus še eno stvar bi pozorila, ne samo da gleda naravnost, če se opazite, da recimo, ko padete v delo, začnete lezti v računalnik, v tem položaju bo treba nastaviti neke budilke, ker ali pa recimo preveriti svoj vid. Recimo ljudje, ko slabo vidijo, začnejo lezti naprej v računalnik in zaradi tega jih stane še dodatni bolečin v vratu. Plus budilke sem vam prej rekla, zato ker če imate vi na vsake toliko časa kako budilko, recimo na pol ure, da popravite držo, jaz na štartu recimo sem imela lepilni listek, pa sem ga imela prilepljenega na računalnik, da me mora spomniti, v bistvu vsaka zvezdica je bila narisana, ampak sem vedela, kaj ta zvezdica zame pomeni. In ko sem delala, sem vsake toliko videla zvezdico, sem se popravila. In to sploh v bistvu budilke ne rabimo, zaradi tega, ker tisto zvezdico vidiš cel čas. In vedno znova jo vidiš in se lahko popraviš. In na tak način vzdržuješ, ne morem reči, tisto položaj vratu, ki je veliko bolj zdrav za nas. Tako da, ja. Če plezaš, plezaj s očali, zato so jih naredili. Če hodiš po cesti, pa rabiš gledati pod noge, pač to mi je najbolj smešna stvar, ali pa ista zgodba pri maserjih, to dvoje lahko dejansko povežem skup. Dragi moji, zato da mi vidimo pod noge, zato da mi vidimo to, kaj masiramo, mi ne rabimo cele glave navzdol obrniti. Mi imamo to sposobnost in te mišice, da lahko samo oči obrnemo navzdol in pač gledamo navzdol, ko hodimo, oziroma gledamo navzdol, ko masiramo. Ne rabimo cele glave za to obračati navzdol. Tako da, še ena razsvetlitev, ki vidim, da zelo veliko ljudi jo počne, tudi veliko maserjev, če lahko tako rečem, to počne, da kar lezejo v stranko noter, kot da bodo videli mišične vozličke, pač ne, zatipali boste. In tipamo z našimi čutilnicami na prstih, ne z našimi očmi. Se strinjam, da je vid zelo pomemben, marsikaj tudi opazimo na podlagi samega vida, na podlagi same v bistvu anatomije oziroma na podlagi same postavitve telesa. Se strinjam, da ogromno opazimo z našimi očmi, ampak ne z našim vratom. Tako da, dajte prilagoditi tisto, kaj lahko prilagodite, dajte prilagoditi. Tako da, ena stvar, ki sem jo zdaj že izjemno, vam jo cel čas probam opisati pa konkretne povedati, da ja, ne rečem, masaže pomagajo, vaje pomagajo, raztezanje za vrat pomaga, ampak v osnovi, če mi ne bomo spremenili navad, ergonomije, ki jo imamo čez dan, se naše bolečine v vratu ne bodo zmanjšale. Se naša hernija v vratu ne bo nehala pritiskati na tiste točke, ko nas boli, oziroma ne bo nehala zategovati mišic, ki so v tistem predelu. Ker boste vi cel čas silili tista vretenca, tisti položaj v neke ekstreme, ki jih naš vrat ni navajen. Oziroma ne samo, da jih naš vrat ni navajen, naša vretenca, naš zgornji predel ni bil narejen za to. Naš zgornji predel vratu je bil narejen za nevtralno pozicijo, ki je seveda na podlagi simetrije mišic, ki ležijo okrog vratu in ramenskega obroča, drži vrat v tem položaju in te mišice nam omogočajo gibljivost v vse smeri, zato da če moramo, ne vem, pogledati mrtvi kot v avto ali pa na kolesu, da to lahko naredimo, ampak to ne pomeni, da bomo mi cel dan hodili v tem položaju. Pač ne, ker si je dejstvo, da so določene mišice potem preobremenjene. In jaz upam, da sem vam dala dosti jasno vedeti. To smo tudi že v delavnici, ko smo govorili o ergonomiji, enako govorili. Dragi moji, ergonomija, to, kaj delamo mi čez dan, je najbolj pomembna stvar. Zato, ker nikoli našteje en dan, ko naredimo slabo navado. Ne vem, da en dan smo na telefonu in gledamo navzdol, pač ja, mogoče bo nelagodje v vratu zaradi tega, ampak to nas ne pripelje do tistih
kroničnih bolečin, ki potem nastanejo, do nekih res patoloških stanj. Do patoloških stanj pa kroničnih bolečin nas privede to vedenje, ki ga ponavljamo vedno znova, vedno znova, vedno znova. In bo treba nekaj spremeniti. Ja. Zdaj pa eno zelo pogosto vprašanje, ki ga jaz dobim na masažah, pa tudi od vas. Kaj ne morejo te bolečine pa težave kar same od sebe izginiti? To pomeni, da če bom jaz zdaj, to mi je bilo zelo smešno, prejšnji sem dobila vprašanje, da če si damo opornico za vrat, pač nekdo, ko ima poškodbo vratu, če si da opornico za vrat, če bo to preprečilo njihove bolečine v vratu, in pa seveda, če bo to sprostilo tista mišična tkiva v tem položaju, da bi pač ta, seveda ženska, nič nimam proti ženskam, ne imam pomote, ampak včasih res, se razumem ljudi, da res ne morejo vedeti teh stvari, ampak vesela sem, da sem dobila to vprašanje, no za vse, ki se isto sprašujete. Opornica za vrat je za ljudi, ki imajo res poškodbena stanja. Zaradi tega, ker če boste vi par ur na dan nosili opornico, postanejo vaše mišice v vratu lene, bom rekla, neaktivne. Torej prihaja do mišične atrofije. In če prihaja do mišične atrofije in te mišice so prej bile sposobne nositi vašo glavo, tistih 5-6 kg, in ker ste gledali navzdol, vas je ta položaj že toliko bolel, da v bistvu v neki točki več niste mogli gledati navzdol, ampak ste bolj kot robot hodili na tak način okoli, ker pač druga več niste mogli narediti, je dejstvo v tem, da vratne opornice ne nosite. Res, dokler vam tega zdravnik ne predpiše, vratnih opornic mi prosim ne nositi, zaradi tega, ker kot omenjeno pride do mišičnih atrofij in če pride do mišične atrofije, boste imeli še ne tiste težave, ki ste jih imeli, ampak duplo oziroma veliko več drugih težav boste s tem še dodatno si priskrbeli. Tako da ne, vratne opornice ne. Bomo pa v nadaljevanju govorili, kaj narediti v takih primerih. Eno stvar že veste, ergonomija. Zdaj pa še, da dokončam to, zakaj bolečine v vratu ne izzvenijo same od sebe. Prvič je zato, ker prihaja do neuravnoteženosti med napetimi in pa oslabljenimi mišicami. O mišični simetriji, asimetriji v bistvu v tem primeru smo že zelo veliko govorili. Zato, ker če je mišična asimetrija, pri mišični asimetriji moramo vedeti, da če je glava nagnjena cel čas naprej, postajajo določene mišice prenapete in tiste globoke mišice postajajo v bistvu švoh. Postajajo nefunkcionalne, zato ker jih ne aktiviramo, v bistvu premalo jih krepimo, da bi bile sposobne zadržati našo glavo v nevtralnem ravnem položaju dalj časa. Druga stvar je, da zaradi tega položaja navzdol, vem, da ta izraz je zelo znan kot teknek, torej, sploh ne znam tega v slovenščino prevesti, teknek, TECH, NECK, je kot vrat tistih, ki delajo veliko za računalnikom, dajmo mogoče na tak način reči, ko ste zagotovo že koga videli, da hodi na tak način, da pač njegovo uho, torej če gledamo simetrijo navzdol, če gre naša težiščnica recimo tule od ramena navzgor, je njegovo uho nagnjeno precej bolj naprej. Moglo bi pa biti uho v položaju našega ramena. Pa ponavadi ne samo to, ko prihaja, bom dala roke ob telo, da se lepše vidi, ne samo to, da prihaja do zvrnjenega vratu naprej, zaradi kompenzacij, ki pozneje nastanejo, torej zaradi tega, da naše telo v bistvu ustvari neko novo, svojo držo, pride slej ko prej do tega, da trapez zategne, prsne mišice napne, skrajša v bistvu tudi in pride še do teh vzvrnjenih ramen naprej in vrata naprej. Da ne govorim, da tudi če se je to vse v vratu zgoraj začelo, to gre potem po prsni hrbtenici, kjer tale pukelj ponavadi nastane, ramena se zvrnejo naprej, plus ledveno-križni predel prav tako začne kompenzirati, ker logično, cela hrbtenica se mora v neko simetrijo postaviti, zato da ne pademo na nos dobesedno, ker če naša glava gre naprej, je težišče avtomatsko nagnjeno bolj naprej. Mislim, težišče nas glava vleče naprej in zaradi tega mi moramo težišče ohranjati, druge dele telesa v bistvu ohranjati nazaj, zato da se dejansko ne zvrnemo na nos. In ja, ko nekaj gre po zlu, ko neka stvar, recimo neko slabo navado dobimo, to vpliva na celo telo, to ne vpliva zgolj na tisti vrat, to vpliva na celotno stvar, ki sledi še potem naprej. Tako da, ja,
Tule zelo lepo piše, da si telo ustvari svojo novo normalno, oziroma sem vreč v oklepaju napisala, beri funkcionalno nestabilno držo, ki vodi slej ko prej do še večjih težav in bolečin v drugih predelih telesa, ne samo v vratu. Pa še ena stvar, zakaj ne izgine sama od sebe? Dejstvo je, tako kot sem vam že rekla, zato da pogledamo na celovit vidik, kako zdaj mi zrihtati to težavo, moramo gledati v bistvu na celovit način. Sama masaža, torej masaža ne bo pomagala pri dolgotrajni oskrbi oziroma odpravi teh bolečin in pa težav v vratu. Jaz to vedno znova rada povem, masaža je v večjih primerih, v večjem številu primerov obliž in zato je pomembno, da poskrbimo za tisti vzrok, zakaj je prišlo do bolečine, torej v našem primeru recimo, ker je telefon, torej ergonomija v tem kontekstu. Potem, da delamo določene raztezne vaje, da raztezamo vrat v različne smeri, da vratne mišice okrepimo, tiste, ki je potrebno okrepiti, o tem bom pozneje tudi govorila, in pa seveda, da še nekaj sem hotela reči, pa mi je padlo z glave, v bistvu to je to, krepitev, raztezanje, ergonomija, pa sprostitev, torej iz vidika masaž, pa seveda regeneracija, dejstvo, da tudi regeneracija iz vidika spanja, bom rekla, tudi zelo pozitivno vpliva. Tako da zdaj nas pa zanima še zadnja točka, torej 4. točka, katere mišice pa moram zdaj potem sproščati in pa katere krepiti. Oziroma sproščati, raztezati in pa katere potem krepimo. Zdaj pa imam jaz to švingel listek tudi, zato da česa slučajno ne spustim. To je verjetno del, ki ste ga danes vsi najbolj čakali, ker vas zanima, še posebej tisti, ko konkretno poznate malo mišične skupine, vas verjetno to tudi najbolj zanima. Zdaj, ko govorimo o sproščanju pa raztezanju, zdaj, če pogledamo konkretno vrat je največkrat v tem položaju in če si tule v tem zgornjem predelu predstavljate zgornji del vretenca, tule gor imam eno vretence, sam ni vratno, je spodaj nižje, je ledveno, v glavnem, če imamo tu vretence, tu pa prije naša, tu spodaj, moja pest je vretence, tu pa pride gor glavo, oziroma tista os occipitale, zatilnica, torej kost. In tu mi imamo vmes take zelo mičkene male mišice, torej occipitalne mišice. In če se zdaj vi predstavljate, da če mi naš vrat nagnemo naprej, se tale cel del rahlo razmika, takle razmakne, oziroma vse skupaj teža, pa vse se v bistvu tako pomakne naprej. In so tele mišice v tem predelu zelo, zelo, zelo obremenjene. In temu primerno ne sam dejansko, da so zelo obremenjene, ker veliko teže, tole si lahko zatipate tudi, če greste tule tik dejansko pod lobanjo zadaj, torej pod zatiljem in pridete na en tak, tule so vratna vretence, pridete ob strani na en tak mehek predel. No, v tem predelu so večinoma te occipitalne mišice in ta predel si lahko recimo takle z 2 prstoma zelo lepo pomasirate in sprostite. Te stvari delamo pozneje, vse tu v delavnici z masažno žogco. Dragi moji, masažna žogca je zakon za tole recimo. Trigger pointer vam povem, da zna biti preagresiven, ker je preveč točkoven in si dejansko lahko poškodujete mišice v tem predelu. Tako da, če vam dela nekdo drug trigger pointer, ker lahko veliko bolj prilagaja pritisk, koliko močno stisne v bistvu navzdol, če pa se vi mislite uleči na trigger pointer, pa vam svetujem, da tega ne delate. Masažna žogca ob steno recimo je super stvar, ker lahko pritisk spet prilagodite, pa seveda s prsti, da si pomasirate. Še boljš pa je, da se vležete recimo na bok, ali pa recimo jaz se dostikrat kar na hrbet vležem, da je vrat sproščen in si dejansko z rokami tale predel pomasiram, pa dovolim, da se glava dejansko kar sama na podlagi masaže malo premika sem pa tja, zato da se dejansko tisti predel čim bolj zrelaksira. To je ena skupina mišic, ki so zelo pomembne in jih je res treba sprostiti. Druge mišice, ki prevzemajo zelo veliko vloge, zato da v bistvu so temelji, ki držijo našo glavo, tule bom rekla iz stranske oziroma sprednje strani. Če naša glava gleda tako naprej navzdol, tu če si pogledate oziroma če zelo nagnete glavo naprej, ne da jo spustite, ampak v tem položaju, ko je več teže, boste tu ob strani zatipali ogromno enih mišic, ko so aktivne, ko držijo našo glavo tudi.
zadaj, absolutno do tega še pridemo, ampak v tem predelu tule spredi, torej SCM, sternocleidomastoideus, tule imamo en tak odrastek, torej pod ušesom zadaj imamo en odrastek, ki mu pravimo mastoidni odrastek, in od tule, to si dejansko lahko tule pri meni zelo lepo vidite, si lahko tole mišico dejansko primete, in ta mišica ima 2 glavi. In ta mišica je ena izmed tistih, ki je zelo napeta, in ena izmed tistih, ki si jo dejansko med drugim tudi sami lahko sprostite. Ja, leže na hrbtu enako kot tisti prej, si razrahljate, razlepite in sprostite, s tem, da kaj pazimo pri masaži teh mišic, katerihkoli mišic vratu, predvsem v teh predelih, spredi in zadaj, da vedno masiramo navzdol, torej v smeri srca. Nujno pravilo, močnejši pritiski so vedno v smeri srca. Upam, da veste to že. Tako da ja, SCM je ena mišica, torej z 2 glavama, pa skaleni. Skupina mišic ponovno, ki so ponavadi zelo preobremenjene, to lahko tudi jaz sama roko dvignem, s temi mišicami imam jaz ful težavo, zaradi drže, ker sem zelo veliko v tem položaju in se zategujem v ta položaj naprej in zato mi res moram tudi sama priznam, da več delati na tem. Tako da, te 2 mišice oziroma te 2 skupini mišic nujno tudi sprostiti, raztezati. Zdaj, pol naprej imamo tisto, kaj veste, da je vedno napeto. Kaj veste, da je vedno napeto, so tele tipične mišice v tem položaju. Tule si zelo lepo lahko, takle, če se vidim, primete zgornja vlakna trapeziusa. Zgornja vlakna trapeziusa, kot veste, grejo tule od vratu, torej od tega dela, pa takle tu vse na stran navzdol. Pa seveda po hrbtu pol grejo srednja in spodnja vlakna, ampak srednja in spodnja so redko, da je tok napeta. Kvečjemu jih je treba bolj krepiti kot sproščati. Tele mišice tu je pa treba nujno sproščati in raztezati. Kot za te mišice, pa tudi za vse že prej omenjene, vse to delamo znotraj delavnice za sproščanje in raztezanje teh mišic. Tako da, vse to bomo tudi tam naredili. Levator scapulae nam gre, v bistvu levator scapulae v prevodu v slovenščino je dvigovalka lopatice, tako da če nekaj dviguje lopatico, pomeni, da se mora naraščati tule na rob lopatice in gre takle navzdol navzgor na vratna vretenca in tale mišica, kot omenjeno, dviguje lopatico navzgor. In če to dviguje lopatico navzgor, je aktivno največ pri ljudeh, ko smo, zdaj sem jaz že veliko manj, ampak ko so v tem položaju. Stres, dosti ljudi vozi, so ful zakrčeni in so avtomatsko v teh položajih, tako da nujno tudi sproščanje in raztezanje teh mišic. Pa še zadnje, v bistvu 2 mišici, ki jih imamo za sproščanje in raztezanje. Pectoralisi, ja, logično. Prej sem vam že pokazala tisto držo, ki je torej glava naprej, zvrnjena ramena naprej, tak puklček ljudje dobivajo, to boste tisti, če slučajno, kjer že masirate, ko to poslušate, to ste že zagotovo videli pri programerjih. Tipična drža programerjev je to. Pač to miško imajo tu in zalezajo na polno v računalnik, v tem predelu jaz sploh tega ne morem pokazati, ker tega nimam, ampak prav res, oni imajo prav koželvice so, pač res imajo orang pukl. Tudi ko ležijo na ravni podlagi, pač vidiš tisti ovalen del in je res zelo izražena prsna kifoza. In ja, če je zelo izražena, logično, naprej potisnjena ramena, tako smo že prej govorili o asimetriji, o vzdrževanju v bistvu težišča, ker pač vse potem kompenzira, se tele mišice spredi spet, prsne mišice, torej pectoralis major in pa minor se spet zakrčita, nas povleče naprej, zvrne ramena naprej. In kaj je spet dejstvo tu, to smo že tu delali, pa potem pri delavnici za lepšo držo, smo pa delali spet sproščanje teh mišic tu. Sproščanje teh mišic, pa tako kot smo pri drži govorili, krepitev vsega tega tu in pa tu, torej serratosov anterior. Zdaj, če še na hitro enkrat ponovim, sproščanje in raztezanje, smo rekli tele suboccipitalne mišice, rekli smo sternocleidomastoideus, pa skalene v tem predelu, pol smo rekli zgornja vlakna trapeziusa, levator scapulae, pa rekli smo pectoralis major in pa minor za sproščanje, po domače rečeno masažo, samo masažo, mogoče tudi za koga, in pa za raztezanje teh mišic. Zdaj pa gremo na zadnjo stvar še danes, na krepitev teh mišic.
teh drugih. Zdaj, krepitev teh mišic. Ena stvar je krepiti je treba globoke vratne upogibalke. Zdaj, kaj točno to pomeni? Zagotovo ste že videli za vajo, če imate glavo v tem položaju, da morate vrat povleči takle nazaj, oziroma da dejansko delate to vajo. No, s tem med drugim težko govorim, ko to delam, s tem med drugim krepimo tudi te mišice. Plus, če ste bili kdaj v življenju v borilnih športih je vrat izjemno pomemben. Tam jaz se spomnim, ko sem še hodila, smo ogromno vaj delali za vrat. Na fizioterapiji pri bolečinah v vratu in ramenih smo delali ogromno vaj za vrat, z seveda minimalnimi premiki, ampak dejansko z izometričnimi vajami. In res se da veliko narediti na krepitvi, ne samo teh globokih vratnih upogibalk, ampak tudi drugih mišičnih skupin. Zdaj naprej imamo srednja in pa spodnja vlakna trapeza, to sem vam že prej omenila. Torej, če gledamo v tem zgornjem predelu, bom s to mogla pokazati, v tem zgornjem predelu, zraven romboideusov, v bistvu imamo srednja vlakna trapeza, pa potem od naših lopatic takle navzdol, v bistvu takle navzdol nam pa potem potekajo še spodnja vlakna trapeza. Spet, ko se te mišice okrepijo, če so naše lopatice rahlo zvrnjene naprej, pa zasukane, se potem lepo pomaknejo nazaj v svojo pozicijo. Torej, če so naša ramena tu, nas tele mišice spet poravnajo nazaj. Sam z krepitvijo teh mišic se da ogromno narediti. Zraven, torej srednjih in spodnjih vlaken trapez, absolutno tu omenjam vse mišice, ki izvajajo retrakcijo lopatic, torej romboideusi, major, minor, primarno, pa tudi že prej omenjeni v tistem predelu tudi serratusi, posterior. Zdaj, ta drugi serratusi, o kateri sem pa prej izjemno veliko tudi govorila, zaradi tega, ker lahko nas pride do chicken wingsov, to smo govorili tudi pri delavnici za držo. Spet serratus anterior, nujno pomembna mišica, zato da v bistvu pomakne našo lopatico nazaj v svojo pozicijo. Pa seveda zelo pomembne mišice, če smo prej govorili, da so pri programerjih oziroma pri ljudeh, pri marsikomu drugem tudi tele mišice takle, oziroma da imamo tu en veliki pukelj, je dejstvo, da je treba tudi mišice, ki izvajajo, torej, bi se lahko rekla torakalna ekstenzija, oziroma torakalni prsni predel po domače je tole, in mišice, ki izvajajo ekstenzijo, ko se aktivirajo, naredijo tole. Nič ne naredijo z rameni, ampak ko delamo vajo, tele mišice, ko so aktivne, nas iztegnejo navzgor. Tako da nujno krepitev teh mišic. Če že enkrat ponovim mišice za krepitev, torej rekli smo globoke vratne upogibalke, potem smo rekli torej longus coli pa capitis, o teh smo že govorili znotraj športne masaže, pa protibolečinske masaže v tečajih. Potem smo rekli srednja in pa spodnja vlakna trapeza, mišice, ki izvajajo retrakcijo lopatic, torakalni ekstenzori, torej mišice v prsnem predelu hrbtenice, ki izvajajo ekstenzijo hrbtenice, pa serratus anterior. To je res malo tistih mišic omenjenih, ampak res omenjene so samo tiste, ko so izjemno pomembne. Zdaj vidim, da vas je kar nekaj še ostalo z mano. Hvala. Hvala, ker poslušate mojo naprezanje in govorjenje v vseh teh stvarih, ampak jaz upam, da vam bodo te stvari res prišle prav, ker so izjemno pomembne. In če za na konec povzamem še mit ali resnico, dejstvo je, da socialna omrežja ne povzročajo bolečin v vratu, samo po sebi, kakorkoli socialna omrežja nimajo nič pri bolečinah v vratu, ampak pri bolečinah v vratu ima naša ergonomija, naš položaj, ko mi gledamo, scrollamo, klikamo po telefonu, po računalniku, kjerkoli že. In ja, pomembno je, da skrbimo za svoj vrat, ne samo za svoj vrat, za svoje telo na splošno, ker kot že večkrat prej omenjeno, vsaka stvar na telesu vpliva torej na drugo stvar. Če težava v vratu, če se to ne bo uštimalo, če se to ne bo popravilo, bo to vplivalo tudi na ostala področja naprej po telesu. Zato, dragi moji, dajte skrbeti zase. Če ste se danes kaj takega naučili, kako novo informacijo, ki pride prav komu drugemu tudi,
Na YouTubeu bo tale celoten video posnetek tudi objavljen, pa na moji Facebook strani tudi se avtomatsko objavi. Dajte poslati tale video komu, ko veste, da ima težave z vratom, pa bi mogoče moral začeti kaj delati v tej smeri, ker verjamem, da nas je ogromno, ki ne radi govorimo o tem, ampak ali pa se nam recimo zdi, se bo samo od sebe popravilo, takrat sem prej omenila, ampak res, dajmo si pomagati, predno pride do neke težave. Ker ko enkrat pride do neke težave, ja, pač bolečina nam jemlje energijo, bolečina nam jemlje voljo do česarkoli, da bi še karkoli počeli. In zakaj bi bili v tej fazi, če lahko delamo na svoji preventivi? Tako da ja. Hvala vam enkrat, da ste še bili z mano.